Letos se torej posvečajo moškim, ki so zaradi različnih razlogov bolj podvrženi zdravstvenim težavam kot ženske. To so težave s prostato, lahko je to povečana prostata, lahko je celo rak prostate. Potem je zelo aktualna tema plešavost. Potem zelo pogost je tudi doping med moškimi oziroma da zlorabljajo razne substance za večjo moč. Pogoste so tudi spolne težave in neplodnost. Moški zelo neradi govorijo o svojih težavah, vendar, ko so težave dovolj hude, tudi o tem spregovorijo najprej zdravnikom ali pa tudi mogoče samo farmacevtu v lekarni. Kim lahko svetuje tako glede uporabe zdravil kot prehranskih dopolnil in zdravega življenjskega sloga. Kakšen pa je ta, pa vprašamo moške sogovornike. Vse, kar me zdravniki naročijo, se držim na vodilj. Po prehrane, kaj? Čim prej nekaj skaditi. Že 45 let skadim, imam nekaj užilje na nogah in sem manjšo cigarete na dva na dan. Za zdravje skrbim takole, da če je treba gre zdravniko. Pač gibljem se malo. Slabo. Družinske obveznosti, gradnja, otroci. Ob 16. dnevu slovenskih lekarn so izdali tudi knjižico Zdravila in moški, v kateri je še več koristnih informacij.